Spektakel gleda naša Baustela. Prvi del. Zabavni del je izbegavanje razno raznih koridorjev. In tu na primer spodi se je treba spuzat takle. Pa potem dalje puzamo še tule. Ja, tebe vem, ki si. Ja, tam. Ja. Vse? Daj bom gurno, jaz en kabel, daj. Zato, ker je namazan, da je gore. Ja. Da je kabel gore, pa ne so. Tule treba zelo pazljivo hoditi, ker lahko človek drugače kam pade. Opasno. Potem imamo naslednji prehod. Tudi nevaren. Tle. Zdaj smo pa že v starem delu. Zdaj pa spet treba malo telovaditi. Preko graje. Tehle štengica. Se malo slabo vidi. Prekajevalnica. Tu smo tudi ši po salamah. Pa po prekajenem mesu skos. Jo. V drugem prostoru. Te mi prve vrate. Druge vrate. Spet gore po stopnicah. Do prehoda. Evo, ta nosi kavo. Tu se prije pa že v kuhno. Zdaj pa še nazaj. V drugi poti. Ole. Pip, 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 pip. Nemoš, nemoš. Približno, ja. Sem skoraj, da nisem une. Tako prijemo na delovno mesto. Ja. Pa malo opisujem, kak diši po klobasa, pa po prekajenem tule. Tole nam rešuje žuleje. Zdaj.
vedno lahko si glavo ne razbiješ, kar je običajno vsak dan kaj takega. Tako.